samo naprej. Nova tekma, prva, se je obetala na ravni travi. Kako se fantje počutijo sedaj v tem tednu po visoki zmagi proti Veržeju? Ja, delovna morala je visoka, sem itak s tem segmentom nismo nikoli imeli težav. Bolj je potrebno glede na našo mladost umiriti kakršne koli znake euforije in spet naš cilj je v spomladanskem delu sezone tekmovati, biti bolj uspešni kot v jesenskem delu in tudi znotraj tega psihološkega nastavka bomo iskali, v bistvu probali dvigati naš potencial in biti bolj zreli v spomladanskem delu. Brežice so se povsem spremenili, v bistvu polovico ekipe je zamenjene, tudi imajo mnogo trenerja z prvoligaškimi izkušnjami. Koliko informacij imaš o nasprotni ekipi? Trenerja dosti dobro poznam in je odličen trener, tako da nas njegove izjave ne bojo zavedle. Se pravi, on je predstavil neko zgodbo, kot da so res v slabem stanju, mi letimo, ni da ni. Se pravi, tukaj isto, ko ne bom nasedel. Tudi igralcem sem jasno povedal, da je to zelo, zelo dobra ekipa, drugoligaška, tipična drugoligaška ekipa z dobro kontro, s pragmatičnim pristopom in spet velik izziv za nas, velik test, a se lahko nosimo na dolgi rok, se pravi na rok, ne vem, 10-15 tekem s podobnimi ekipami kot so Brežice, ki so v tem trenutku kvalitetnejše od nas. Sedaj pa samo še nekaj izven tekme. Danes dva tvoje igralce praznujete 18. rojstni dan. Bo kaj slavja oziroma fanta najverjetneje ne vesta, kaj jo še čaka? Ne vesta. Ekipa in starši so pripravili neko presenečenje, Harisu Kadriću in Alminu Kurtoviću, ki bosta danes praznovala. Oziroma praznovala ne bosta, ker jima bom to zabičal. Bosta lahko pa v soboto po tekmi, če bo vse ok. Se pravi, jutri morate biti še sveža na tekmi.